Živjo, moje ime je Darja, sem ustvarjalka naravne pomlajevalne kozmetične linije Majrule. In bolj, ne bolj, ampak prav tako, kot je pomembno negovanje kože z vrhunsko kozmetiko, je pomembno, da negujemo svoj notranji svet, ker to izžarevamo navzven. In dobrodošli v drugem inspirativnem pogovoru, ki sem jih poimenovala Bodi dobro v svoji koži. Ker bom z gosti, predvsem z ženskami, govorila o negovanju in osebni rasti. Živjo, Miha, ti si že drugič moj gost. Prvič sem let prebila s tabo. V prejšnjem pogovoru sva govorila o stiku s sabo, o meditaciji. Zdaj greva na zaupanje. Zaupanje vase, vesolje, karkoli. Še prej bi pa mogoče te predstavila samo, kako midva sodelujeva. Zadnjič si se že predstavil, kaj počneš, kaj je nekako tvoje poslanstvo, kje se vidiš. Zdaj bi se pa dotaknila tega najinega sodelovanja. Pri Majruli si kreativni vodja, tak nenapisan kreativni vodja, a ne? Neuraden. Neuraden. To pa zato, ker imaš res en tak čut za lepoto, oblikovanje. In si mi pomagal že pri rebrandingu Majrule, ko smo postavljali nov logo. V bistvu je nov logo, ki opodablja drevo Majrule, ki je rdeča nit kozmetike tudi, sta not ujeta dva obraza. In to je bila v bistvu tvoja ideja, ne? Oblikovalec je štartil z drugimi nekako drugač. Nekako sem se čutil jaz poklicanega, da prevzamem ta projekt, no, ja. Ker ne vem, je to tudi moj background, recimo, pač kar se srednje šole tiče, pa pač branding me nasplošno zanima, oziroma podjetništvo v malo širšem pomenu besede, no, ampak branding spada v to. In je bila itak že dlje časa prisotna neka ideja, kako spremeni celostno grafično podobo podjetja, ki bo skladna z vrhunsko vsebino v teh flaškah, ne? Ker prej v bistvu ni šlo čist skupaj, oziroma ni se glih posinkal to, da imamo res, mislim, oziroma da si razvila res vrhunske izdelke in da podoba ne izraža v bistvu tega, kar se skriva noter, ne? Ja, se podoba še vedno je taka stara pri kozmetiki, ja. Ne? Zaradi ampak, etiket, ampak tudi to je v planu. Ja, tudi to je v planu po novem letu. Spremeniti. Ampak ti si me v bistvu, jaz se veš, kak je bilo pri meni že na začetku pri Instagramu, pa če sploh nisem vedela, da je to treba, kaj da je lepo, a ne? Ti si me v bistvu potiskal, da gremo to, da naredimo to prenovo in tudi, da postavimo novo spletno stran in si na koncu ti prevzel tisto končno, finalno verzijo zadnje tri dni, a ne, preden smo potem objavili. In poleg tega si pa, ne samo, da mi pri tem svetuješ, si mi že večkrat kanaliziral, tudi poslovno kanaliziral, namen podjetja kanaliziral. In jaz sem res vesela, da se danes pogovarjava. In vesela sem, da si del moje zgodbe. Hvaležna tudi, da si me izbral, ker to pač se mi ne zdi samoumevno. Jaz sem za čist vsakega otroka se večkrat zahvalim, da me je izbral. No, imam tri. Še Majo in Jureta, ki je tvoj mlajši brat. In
To je to, no, kar sem hotela povedati. Pa tudi mogoče hvala, da me potiskaš iz cone odobja, čeprav mi ni takrat lahko, ampak ti si me kar postavil pred dejstvo, da sem takrat zaštartala pa res razvila spreje, ker bi jih mogoče šele ne vem kdaj, a ne, ker si ti rabo za meditacijo spreje in si me preganjal. Potem, da so bili spreji narejeni do dogodka v plazi, kjer sem mogla celo pol ure govoriti. No, tako, mogoče tudi tole, da si me malo spodbudil oziroma... Ja, ker velikrat imamo vizije, ne, ki so v teh subtilnih svetovih. Ja, in, tam nekje gor so, ja, res je. In je pol včasih kar izziv v bistvu to prizemljita. Ne. In je včasih treba malo se brcnati v rit in pa... narediti prve korake, ki pol tako ali tako samo od sebe steče. Ja, ja. Ne? Ampak začetek je pa itak vedno najtežje. Pa tudi, ko greš iz cone odobja, ne vem, vsaj jaz, ko grem, vedno me to da na neko stopničko višji, a ne? Ja, v bistvu ti pol kasneje to postane cona odobja, a ne? Tako, in jo širiš in si vedno bolj udoben v tem, kar počneš, a ne? In ti pol ni problem stopiti na odr, ti ni problem posneti inspirativni pogovor, ti ni problem predstaviti izdelke, ti ni problem iti na sejem, a ne. Ker v bistvu imaš izkušnjo, da ej pa se, to je čez god. Se je bilo v redu, a ne. Ni nič kaj tazno. No, evo, tudi na sejme si me ti v bistvu, ne, si me kar parjavo in jaz sem začela zdaj šele na tretjem pa res tako uživati, ne, da mi je bilo tako naravno to. Pa zdaj, ko sva že pri tej coni odobja, pa to nisem vedela, da te bom vprašala, a ti misliš, da, veš, recimo, tebe nekaj kliče, pa te je strah. Kako veš, a je to zate, pa te je samo strah, ali to pač nekaj ni zate in te je zato strah? A me razumeš? Mislim, v prvi vrsti poslušati srce, a ne? Pač srce nosi te sanje, nosi vizije, nosi pot našega srca za naše življenje. Strah je pa posledica v bistvu vzorcev, prepričanj in različnih konceptov, v katere verjamemo, a ne? In nas je lahko zaradi tega strah, ker ne verjamemo, da smo v bistvu to sposobni ali pa ne verjamemo, da si to zaslužimo, ne verjamemo, da nam je to namenjeno. In tako naprej se valjda ustvarja cel mehanizem nekih strahov lahko, ki te na nek način bremzajo pred tema. Ne? Ampak s tem, ko delamo na sebi, tudi presegamo svoje strahove, svoje omejitve, svoje prepričanja in toliko bolj lahko potem verjamemo in zaupamo v vse vizije in v to pot, ki jo zase čutimo. A ne. Včasih je pa mogoče strah prisoten kot nek neprijeten občutek, ki nas samo pominja, mogoče pa to ni tvoja prava pot. Ne. In se mi zdi, da bolj smo v stiku s sabo, itak vemo, kaj je naša top izbira. A ne. Ja, v bistvu veš, kaj je v tistem trenutku zate najbolj prav. A ne. V smislu... ko poslušamo srce, srce ti da jasno informacijo oziroma jasen občutek, jasno izkušnjo, lej, to je trenutno prava pot, ali pa mogoče to je prava pot, pa zdaj še ni pravi čas, ali pa to mogoče ni najbolj prava pot zate, pa tam te čaka nekaj. Ne? Ampak vedno, ko sliši srce ali pa ko se spustiš v srce, imamo v bistvu vsi dostop do teh resnica, ne? Uh-huh. Bova se še k temu vrnila. Zdaj, ko si rekel, da je to pot, to se je zdaj mi tudi pripeljalo pravkar, se mi zdi, da smo tako narejeni, da bi že kar bili tam, a ne? Na neki točki. A ne? Tudi ti imaš te izzive, se mi zdi. Ja, absolutno. A sva povedala, da si ti, ja, valjda sva, ja. Da si ti moj sin in da jaz pač malo to vem, ne? To moje zakr sklepajo, ja. Okay. Ne, se sem povedala. Skratka,
A veš, da nam je težko, ker še nismo tam in pol se mogoče primerjamo, ker nekdo pa je že tam, ampak mi imamo svojo pot in... Ja, velikrat si dajemo ta pritisk, ki je v bistvu ful nepotreben, pa imam s tem tudi težave, ne? Oziroma pač tudi to je nek moj notranji mehanizem, s katerim se soočam, pa ki ga ki delam na njemu, pa ga želim presežiti, ne? Ampak to je nek mehanizem, ki... recimo men se razkrije neka vizija in potem sem jaz čist navdušen na to vizijo in valjda bi jaz v bistvu takoj bil na vrhu te vizije in že uživo vse to, kar ta vizija prinaša. Ne? Ampak po drugi strani pa v bistvu ima vse svoj ritem, svoj cikl in rabi čas, da se zmanifestira pri zemlji. Ja, rabimo korake, ampak prosti, da sem te prekinila. Ne, si. Ampak ti si dejansko velikrat tudi nas kot najstnik spravil v to situacijo. Jaz to hočem. In pač ni bilo debate. Ja, mi smo se kar mogli strinjati. A ne? No. Mislim, se ne govorimo o nekih stvareh, govorimo o stvareh, o zamenjavi šole, ja, kaj je ja. Na nek način ni moja stvar. Ne, pri enih stvareh, ki sem jih res čutil, da je prav, čeprav mogoče ni noben drug razumel, ampak jaz sem vedel, da to ni nekaj, kar prihaja od kar nekje. Ne? Ampak sem to čutil kot nek klic, ki mi je takrat v bistvu me res peljal pol na pravo pota. Ne? In znam biti pa, to pa priznam ful trmas pri enih stvareh, ker če se nekaj odločim, načeloma... Ja, own si, ja, veš. Ja, zadan dan ovna. Ja, ja. Ok. Zdaj bi jaz danes govorila s tabo o tem. Prej sva povedala, kako mi dva sodelujeva, ne? In kaj ti počneš v podjetju Majerula. Zdaj pa bi jaz govorila s tabo o tem, da si ti medij za sporočila duhovnega vodstva. Pa bo mene zanimalo, kaj to pomeni? Pač zdaj ti bom naštela, pa si zapomn. Kaj to pomeni? Kako to zgleda, ko pride nekdo k tebi? Kaj imamo mi od tega? Kaj imaš ti? Kako ti to doživljaš? Kako tebe to mogoče polni, če te? Kako lahko sodelujemo z vodniki? Ok, pet vprašanj. Ampak še prej pa se mi zdi prav, če sva zadnjič namignala, da se bova tega danes dotaknala, da poveš, kaj je bil povod pri tebi, da si šel na to pot, robčki, kaj je bil povod pri tebi, v bistvu kako to, da si se odločil iti na to pot osebne rasti, ker ti si bil... čist klasičen najstnik, žural ste ga in nobeden od tvojih, recimo, frendov ni bil kakorkoli takrat razsvetljen. A ne? Razsvetljen. Nismo razmišljali o tem. Ja, takrat, tako. Še mogoče. In kdo je bil v bistvu zaslužen, ali kuk bi to rekel? Ja, v bistvu, kje bi zdaj to začel zgodbo? Ja, ne vem, to sem ti že zadnjič rekla, da te bom vprašala. Ja, ja, se vem. In začnijo lahko... Na začetku. Lahko na koncu, na sredini, ne vem, kje jo boš začel. Ja, pač eno težko obdobje se mi zdi, da je bilo takrat v mojem lajfu med enim 12. 17. ne vem točno, pač ne spomnim se, ampak ene par let tega najstniškega raziskovanja sebe in oblikovanja lastne identitete in tako naprej. In v bistvu v tem času se mi zdi, da sem iskal en kup enih izhodov. Ne? Zato pač rejvi pr 16, pa žuranje, pa travca, pa ni da nikaj še, mislim, ni da nikaj vse, kje vse smo iskali shode, a ne?
In, oziroma sem iskal izhode. No, vse to sem te hotla vprašati, ja. Individualno. Ja, ja. Čeprav po eni strani to je tako obdobje, ki smo vsi mali iskali. Ja. Ja. Zaradi tega, ker so to najbolj taka občutljiva leta, kjer pač ti res gradiš sebe, a ne? Spoznavaš, kdo ti v resnici si. Tako da sem imel znotri sebe tako eno zgodbo, ki sem jo ful časa skrival pred vsemi, pa pač živel na nek način sam znotri sebe, pa tudi molil, da bi jo skoč živel znotri sebe, a ne? Kot neko mojo skrivnost, ki bo zavedno, zavedno ostala moja skrivnost. Ampak je to bil tako velik del mene potem, ker sem ga skozi čas prejel, da v bistvu nisem več čutil potrebe, da to ostane samo moja skrivnost. Ne? In sicer to sprejemanje v bistvu tega, da sem gej in da me bolj privlačijo moški kot ženske. Ne? In to takrat vsaj v mojem okolju nismo poznali ali pa ni bilo toliko sprejemljivo, se ni to govorili, kot se že zdaj govori, ki je 10 let kasneje. Ne? Tako da to je bila neka taka rana, no, od katere se mi zdi, da sem jaz kar precej bežal, pa posledično tudi močno, močno zaprl svoje srce. Predvsem do sebe, v smislu sprejemanje sebe, imeti rad sebe. Tako, in v bistvu to ta ranljivost, ki se je takrat oblikovala v meni, je na nek način bila povod za vse te izhode, a ne? Za vse te neko bežanje pred samim seboj. Pol po drugi strani pa je v bistvu to bila tudi, je bil to tudi povod za to, da sem jaz našel sebe, a ne? In jaz sem se skozi to izkušnjo mogel zgubiti na nek način, če tako lahko rečem, zato, da sem se pa lahko našel. Ne? In vedno je v življenju ponavadi tako, no, da nas pač nekaj zaznamuje v življenju, da imamo kakšno težko izkušnjo ali pa neko težje obdobje, kjer se oddalimo od sami sebe, zato, da sploh ugotovimo, aha, ok, vrnati se moram nazaj k sebi. A ne? Ampak ti nisi tega kazal, niti nam, niti ja, v bistvu prijateljom. Ja. Ti si bil čist zadovoljen videti. Ja, v bistvu to je, se glih zaradi tega se pa toliko deliš od sebe. A ne? Ker tak velik del življenja ti zavestno skrivaš pred vsemi. A ne? In to je bil v bistvu ful je energije šlo za to, pa ful moraš biti neiskren do sebe, da si ti zmožen toliko časa to skrivati. Ne? In glih to je v bistvu posledica pol tega, da se toliko deliš od samega sebe. Ja, ampak eni pa še celo življenje, ne? Ja, ja. Mislim, vsak tukaj ima svojo pot, ne? Ja. Po eni strani, a veš, jaz sem takrat imel res pač težka leta, ker sem se to ful jemal k srcu. A ne? Pol imam pa prijatelje, ki so tudi geji, pa jim to nič ni bilo kaj tazga. A ne? In jih ni to toliko zaznamovalo ali pa se jih ni to toliko dotaknalo, kot se je mogoče mene, ker sem bil znotraj tega pač precej občutljiv. A ne? Ker sem čutil, da pač neautentično živim sebe in da živim neko dvojno življenje, kjer se jaz počutim eno, kažem pa drugo. A ne? In pač to je obdobje skrivanja ali pa nekega igranja ali kakorkoli že, zaradi tega, ker nisi pomerjen s tem delom, da ga ti lahko pokažeš ljudema. Ne? Pa misliš, da ni možno, da je v bistvu zadi bil večji namen za tem? A veš, da mogoče ti, tvoji prijatelji, ki praviš, da niso imeli težav s tem, da pred njimi ni taka pot, je kakšna druga, ampak razumeš, ti si, ne, si vsak doživel ima neko ekspanzijo zdaj. In ja, vsak ima čist svoj način, ne? Svoj način, kako on, kako on na nek način doživlja sebe ali pa raziskuje sebe. In, ne vem, pri meni je pač bilo to na tak način izraženo. Ne? Pač sem si to vzel k srcu, ampak po moje je to itak bilo, mislim, tako ali tako je bilo to že prej postavljeno in se mi zdi, da sem jaz prišel samo doživeti to izkušnjo na tak način, zato, da sem lahko skozi to izkušnjo
dobil nazaj sebe. Ker v bistvu točno ta izkušnja mi je kasneje dala to pot duhovnosti, a ne? Kjer sem pa pol našel to rešitev, ki sem jo iskal, a ne? Sebe v bistvu, metrat sebe, spoznati svoje srce, spoznati, kdo ti v resnici si. Ampak ne sam sebe, ti si v bistvu s tem, ok, zdaj povedal si povod, nisi pa povedal še zgodbe. Kako, ja. V bistvu, jaz sem takrat to kar precej časa skrival, pol pa bil že toliko dovolj pomerjen s tem, da v bistvu sem najprej povedal najboljši prijateljci takrat, pa pol v bistvu postopoma še ostalim. Ena grupa 6 do 8 ljudi, recimo, smo bili, ki smo bili zelo povezani, in jim postopoma povedal, v smislu, sem si jih tako razvrstil od najlažjega do najtežjega. Ne? Ker pač, a res? To mi nikoli nisi povedal. Itak, mislim, pač najprej ta lahke, a ne? Da si dobil neko potrditev, da je ok. Ja, a ne? Ja, a ne? Jaz sem takrat že bil toliko pomenen sam s sabo. No, ti si že bil, ja, ja. Da sem vedel, ok je, a ne? Ampak vsem te je strah po eni strani. Kaj bo rekel tvoj socialni krog, ki ti je blizu, a ne? Zaradi tega, ker ja, ti je mar tudi za te ljudi in ti ni vse en, v bistvu, kako oni doživljajo tebe. Vsaj takrat mi ni bilo, a ne? No, ja, takrat verjam, ja. Tako da najprej povedal temu ožjemu krogu prijateljev, ker mi je to takrat bilo pač najlažje, a ne? Pol pa kar nekaj časa odlašal tudi s tabo, pač ti si itak bila prva v familiji, ki se mi zdi, da je bil pač ta korak, a ne, potreben. In v bistvu najprej kar nekaj časa odlašal, pol pa en dan napisal SMS, ker sem vedel, da če v bistvu se ne dam v situacijo, lahko to traja še par mesecev, a ne. In jaz sem zbral en zelo poseben dan za ta SMS, če se spomniš, ne. Četrtek. Zvečer. Četrtek zjutri sem ti poslal SMS, dopoldne. To ne vem, jaz sem bil popoldne v službi. Ja, jaz sem bil pa v šoli, to se zihar ja, spomnim. Ja, in ti si mi napisal, če lahko greva, ko pridem iz službe, to je bilo pol sedmih, na sprehod. Ja. In ker mi dva nisva bila, se mi zdi, da sva bila povezana, ampak pa tudi mogoče sva že šla kdaj prej na sprehod, ampak tako min grede, ne, takrat smo že imeli moli, ja. Ja. Ampak jaz sem vedela, da pač to nekaj pomeni, a ne, zato ker, da mi ti 10 ur prej napišeš, če greva na sprehod. Mislim, to je bil edini način, kako se jaz res dam v situacijo, a ne. Ker drugač, a veš, mislim, že prej sem jaz ful časa predstavljal, a ne, to, da tudi tebi to povem. 17 si bil star, to še moram povedati. Ja. In pa sem ti napisal SMS, da ti moram nekaj povedati, da greva na sprehod. In ti si ustvarila en scenarij v tem času, a ne? Ja, ja. Jaz sem se v teh 10 urah ustvarila scenarij, tako. Ja. Ki je bil pa čist kontra. Ja. V bistvu, ja. A to lahko povema? Ja, seveda lahko. Vse sva rekla, da bova začinila, kadar boš ti moj gost in bova iskrena. Ja, v bistvu sem imel takrat res dobro frendico, a ne, Ajdo, ki sva ful časa preživela skupaj. Živela sva tudi blizu, 5 ja. minut z motorjem stran, sošolca sva bila in sva se res ogromno družila. In so tudi v družbi doskrat mislili, da kaj imava, ne, oziroma, ja, so se ljudje verjetno spraševali o tem. In ti si ustvarila scenarij, da ti jaz povem, da je ona noseča. Ne? Ja, in zdaj, mami, nekaj ti moram povedati, ja, sej vem. In potem sem rekla, ne, in potem a rabiš stanovanje, no da, nekaj tazga. Ne, da boš v mojih bodočih poslovnih prostorih, zdaj pa ti rabo najbrž stanovanje, ker, ne. Ja, nekaj v tem smislu, vse to sem jaz že malo pozabil, ampak
kakor da si se že skoraj malo pripravila, kako bomo mi zdaj tega otroka gor spravili. Ja, v bistvu je bilo pa čist kontra, ne? Kar te je verjetno tudi zaradi tega scenarija toliko bolj šokiral, verjetno. Pa jaz mislim, da bi me v vsakem primeru šokiral, na kar nisem ponosna, ampak... Ne, si, to je... Je bilo pač, lahko iskreno povem, da... Ja, da nisem bila pripravljena na to. Nisi pričakovala, ne, verjetno. Ne, zato ker pač ti nisi... mislim, nisem tega videla v tepa, ne, in... A veš? Ja, si, to... Ni bilo nekih znakov takih, sicer nisi bil nek vrhunski ekipni športnik, a ne? Te niso tako zanimale te stvari, kakor običajno fante. Ampak dobro, ok, to sva midva na sprehodu potem predebatirala in naprej. Ja, pol si pa ti naslednji dan v teh vtisih, ne, šla na kanaliziranje, na tvoje prvo kanaliziranje, ampak zanimivo je to, da jaz nisem vedel, da ti sploh karkoli v tej smeri. V bistvu, a ne, jaz, če pogledam za nazaj, čutim, da sem bil voden, da jaz tisti dan tep napišem ta SMS, zaradi tega, ker drugač verjetno se ne bi stvari sestavljali tako, kot so vse, a ne? Ne vem, če bi se. Mislim, to je tako spremenil celo zgodbo, da je bil tist dan očitno najboljši dan, da zadan dan, da jaz tep to povem ali pa nekaj tem stilu, a ne? In jaz v bistvu, jaz tega sveta nisem tako čutila prej, a ne? In ko je meni prijateljica omenjala pač Tjašo kot medija, nisem jaz imela potrebe. In potem, ko sem jaz videla enkrat njen mail, se mi zdi, da bo imela ona zadnjič individualno kanaliziranje, sem jaz tako močno začutila, tako zelo močno, da... In celo tako je bilo, da jih je 10 izbrala. Na podlagi pisma, ne? Na podlagi pisma, kaj si želiš, kaj te zanima. In jaz sem napisala to pismo, šlo je pa za 3 kanaliziranja v roku pol leta. To je bil pač paket. Jaz sem vedela, v meni ni bilo niti malo dvoma, da jaz ne bom izbrana. A me razumeš? Kukor da bi bila tudi jaz vodena, mene je sicer takrat zanimala poslovna pot, bodoča, kaj je moja smer, zanimal me je, recimo mi smo takrat pač posvojili Majo, a ne? In me je zanimal, kako to, da je ona prišla v naš... v našo družino, oziroma, ne. In potem sem jaz šla drug dan tja in je bilo govora seveda o tebi. 3/4 časa. In pol? Ja, in pol si mi dala ti to za poslušati. Posnetek? Ja, takrat sem enkrat tako en nov svet odprl, no. Pa ful tako neka potrditev za to, kar sem čutil v sebi, a ne? Pač te občutke, ki sem jih imel. Tako da to je bil pol povod tudi v moj ta svet raziskovanja. Čeprav mi smo se malo spogledovali že s temi stvarmi, pa, a veš... A v družbi? Ja, mislim, kaj je tako, v smislu... Mislim, predvsem... Jaz sem čutil, da je nekaj več, ne? Ampak nikakor si nisem znal razložiti, kaj in kako in zakaj in tako naprej. Ampak sem imel, se mi zdi, da prisoten ta občutek, da nismo sami in da je nekaj višjega nad nami ali pa v nas. No, mogoče to, da povem, da ko sem rekla, da sem se 3/4 časa, šlo je za to, da v bistvu sem jaz lahko Tjaši postavljala vprašanja,
In jaz sem ji tudi potem seveda povedala, kaj se je zgodil včeraj in kako bom jaz to zdaj. Kako bom jaz to zdaj? Ja, ti si imela, se mi zdi, da največji problem s tem, da ti si mislila, da bom jaz zaradi tega imel teže življenje. Ja, to je, ja, bil, to je ja. Bila tvoja zgodba. No, sej, tako. In potem je bilo, odgovor je bil, zakaj? Zakaj? Zakaj bi imel drugačno zgodbo, mislim, ne? Težjo. Ja. Težjo pot in ok, to je mene pol ful pomiril, poleg tega, ker sem slišala, kaj vse ti prinašaš kot duša na ta svet in da je to bila tvoja odločitev, ker boš ti nekako učil ljudi sprejemati tudi drugačnost, ali ne vem. A veš, pač boš kazal to, a ne? In ja, ok. A sva približen? Ja, no, pa je pa še glavni del zgodbe kot vrhunec vsega tega, je pa to, da je bil glih takrat razpisan tečaj kanaliziranja, ne. Tudi to se je pač poklopil. Ja, ti si mi rekel, mami, jaz tudi hočem, sem rekel, Miha, oprosti, ni več, pač to, mi smo bliže, ne, ona je že zbrala, ne vem, če bo, pa tako, ja, lahko pa se greš čez en mesec učit, a ne? Ja, v bistvu odprt, pa ni bil več toliko dolg odprt, niso bile toliko dolg odprte prijave, a ne? Še, ampak to je glih, takrat so vse zgodili, ker so bile še prijave na ta tečaj in očitno je bilo pač namenjeno, da jaz sem tam, a ne? Tako da jaz sem se pol šel izobraževati, naredil vse stopnje. Najmlajši si bil. Ja. Pri 17. Naredil vse stopnje, pa tudi šel vsako leto na vse stopnje praktično. Ja, jaz sem tako mislila, da te ne bojo vzeli. Bač, a veš, to je bil pomislek, a je sploh možno, da vzameš nekoga, ki ni star 18, recimo. A ja, no, ok. Tako da ja, mene je ta svet pol pač res poklical in jaz sem tukaj našel pol to, kar sem jaz v življenju iskala, ne. In sem skozi to prakso kanaliziranja, pa skozi na splošno raziskovanje pol duhovnih svetov prišel nazaj v stik sam sabo, a ne? V stik, oziroma se vrnil nazaj k sebi. To se mi zdi, da je bila glavna stvar in nek načrt, višji načrt, ki se je mogel zgoditi za to, da jaz pri teh letih začnem prebujati te sposobnosti in da začnem graditi pač svoje življenje s pomočjo tega, ne, na tak način. Se imamo pa pet vprašanj. Pa še prej, meni se kar poraja, veš, a si ti, ko si v bistvu šel, mislim, zihar ne, ko si šel, ampak a se je tep že na prvi stopni, a se je tep oglasil, da bi ti tudi to počel za druge, ali je bila to tvoja rešilna bilka? Ne, v bistvu za druge to sploh nisem razmišljal. Prej vem, da ne, ampak... Ne, tudi takrat. Še ne? Ne. Druga stopna mogoče tam pol, ne? Ne, pri drugi stopni po sestanku s Tjašo pa. Ampak prej pa v bistvu sploh ne, niti... Na pamet, na kraj pameti mi ni padal, da bi jaz kdaj to počel za druge ljudi in si niti v sanjah nisem predstavljal, da bo to pol neka esenca, ki bo tudi gradila moja poslovna pot naprej, a ne? Ker vse, kar trenutno počnem, je na nek način povezano tudi s tem, a ne? In v bistvu... In tudi film bo najbrž povezan s tem, a ne? Film je bil pa v bistvu glavna motivacija, zakaj sem jaz to hotel, a ne? Jaz sem videl v tem eno ful lepo urodje, kako si lahko jaz s to sposobnostjo povezovanja pomagam pri pisanju zgodb, scenariju, režije, kako zdaj to duhovno vizijo nekako prenesem v neko obliko, drugačno obliko in da bi v bistvu na podlagi tega pol nekoč snemal filme, a ne? In tukaj sem jaz videl pač to notranje motivacijo, ki še vedno ostaja, ampak se pa je izkazal, da je vse in bilo še veliko več zadi, kot sem na začetku sploh mislil, a ne. Pol pa po
drugi stopnje tečaja, pa po zeleni luči strani Tjaše, pač nekako začutil, da lej, mogoče pa pač lahko, kljub temu, da sem en mulc, pač to dam ljudema, ne. Ampak kako je to, mislim, v bistvu greva zdaj na to, no? Kaj sploh delaš kot medij in tudi jaz sem bila na eni stopnji in vsak se lahko tega nauči, a ne? Se pravi, nekomu je to vseeno, se strinjaš, dano, že in se tega ne rabi učiti. In ima nekako to povezavo, ampak mi vsi ostali se pa lahko to naučimo. Ja, pa Ker ti... niti ne bi izbral toliko besede naučimo, ampak Ja. obudimo oziroma ponovno Ja. spomnimo. Tako, tako. Jaz verjamem, da ima vsak sposobnost in obenem pravico povezovati se z duhovnimi svetovi. Ker s tem, ker smo mi izbrali to telesitev, je tudi naša dušna pravica, da nas spremljajo določena svetlobna bitja, ki podpirajo našo telesitev in so kot neki varuhi, duhovni mojstri z nami na tej poti, da lahko uresničimo svoj namen, da lahko razvijemo se kot zavest in tako naprej. A ne? In tako kot jih imamo mi vsi, imamo tudi mi vsi v bistvu to povezavo z njimi, a ne? Ki pa smo jo zaradi načina življenja in zaradi sistema in zaradi vsega, kar se na planetu dogaja, pač v veliki, veliki večini pozabila ali pa nekako potlačila nekam zadaj tja. Ne? In v bistvu taki tečaji so potem namenjeni obuditvi oziroma ponovnemu prebujanju pač teh sposobnosti. In medij je pač nekdo, ki ima prebujene te sposobnosti in ima sposobnost, moč kanalizirati oziroma prenašati višjo zavest, sporočila, informacije, energijo v to življenje. In na ful različnih načinov se lahko to kaže. A ne? Nekateri, tudi umetniki, recimo, imajo na splošno izjemno povezavo s temi višjimi svetovi in ko padejo v nek svoj proces, stvar, kar nastane, se stvar, kar zlije na papir, se stvar, kar naslika na sliki, a ne? In to je neko stanje zavesti, kjer ti več nisi ti kot Miha s tvojimi mehanizmi v glavi, ampak v bistvu odpreš svoje srce in odpreš svoje polje, zato da se takrat lahko zgodi prenos, a ne? In nekateri to počnemo tako, da kanaliziramo sporočila, nekateri to počnejo tako, da kanalizirajo energijske slike, nekateri Glasbo. tako glasbo, v bistvu petje, to je en tak zelo širok spekter, a ne? In je eno stanje, kjer greš ti v tako povezavo s samim seboj in pa z božanstvi, da se življenje zgodi skozi tebe, a ne? In ni sam priložnost nekega ritualnega kanaliziranja, ampak je priložnost, da to postane del tvojega življenja, tvoj stil življenja, da ti probaš v življenju živeti tako, da se stvari zgodijo skozi tebe, da se višji nameni zgodijo skozi tebe. Ne? Next level. Mislim, dosegljivo za vse nas. Ja, mislim, vsem, lej, jaz sem o tem zdaj že nekaj časa, jaz sem se učila, jaz sem bila in pri tebi in pri Tjaši. Meni je še vedno to tako znanstvena fantastika, jaz to čutim nekaj, ampak jaz nobenemu ne znam tako po domač to razložiti. Mislim, jaz ne znam razložiti nekomu, ki v to ne verjame, jaz mu ne znam razložiti tako, da bi ga Ja, prepričala. se ne rabiš. Veš, mislim, to je res. Mislim, sliši se za marsikoga, verjamem, da kot znanstvena fantastika. Zato je po mojem tudi meni to tako fascinantno, ampak pač v bistvu je pa full simple. No, ampak vse so se tudi znanstveniki že povezovala, ne, z... Ja, mislim, vsekakor, a ne. Sej, pač ene stvari so bile definitivno skanalizirane. Ja, tako.
so bile daritve božanstev, bogovov in ostalih biti nam kot podpora k razvoju človeške civilizacije. Ne? In to v bistvu je že tisočletja oziroma skozi vse civilizacije čist normalno. In jaz ne vem, nimam več take predstave, da je to neka znanstvena fantastika, ker mi je čisto vsak dan je, da imam za sabo pač ena duhovna bitja in da mi ta duhovna bitja lahko predajo pač načrte, lahko mi predajo vizije, lahko mi predajo sporočila, kako lahko jaz to življenje izkoristim v najvišjem potencijalu. Zase in za sveta, ne? No, ok, zdaj smo pri drugem vprašanju. A se ga ti spomniš? Ja, da se pravi, ko nekdo pride k tebi, kaj ima od tega v bistvu? Ok je pa, da je ta nekdo odprt za to, a ne? Mislim, načeloma... Vsazga se pa dotakne definitivno, tudi če ne... Ne, načeloma, kdor ne verjame, v prvi vrsti ne bo zbral te storitve. Se mi zdi, da vse in rabiš, neki se mora v te premaknati, zato da se odločiš ti za ta korak, se mi zdi. In to je storitev, ki se ne odločiš tako, aha, rabim frizerja, grem k frizerju, ampak je storitev, ki te pokliče. In, ja, in jaz tukaj res spodbujam to, da če ti začutiš notranji klic, potem si daj to priložnost, a ne? Ker zagotovo pol ta oblika terapije, če lahko tako rečemo, pač ima neke odgovore zate. Drugač pa, v bistvu jaz to zdaj počnem že 5 let in sem na začetku, kar je že pol desetletja, kar je čist nerealno, ampak je ful gre hiter čas. Ja. V glavnem in najprej v bistvu mi smo se tako ali tako učili, da kanaliziramo vse, a ne? In mislim, vse. Pač, da lahko postaviš kakršnokoli vprašanje. In jaz na neki točki, približen, rečemo, leto pa pol, 2 leti nazaj sem začutil, ali pa leto pa pol nazaj sem začutil, da v bistvu bi se res rad bolj specializiral v to, da pomagam ljudem odkrivati njihov namen, da pomagam ljudem odkriti njihovo vizijo. In zdaj vzpoh v zadnjem času pa še toliko bolj v podjetništvo. Pa za vse tiste, ki čutijo, da bi radi svoj namen ali pa, oziroma svoje poslanstvo preoblikovali v neko uspešno podjetje, ki bo se ustvarjalo lepši svet. A ne? Pač to je moja vizija, čutim se, da je to del mojega poslanstva in v dobro mojega poslanstva sem sprejel odločitev, da bi si želel delati s takimi ljudmi, ki si želijo podporo tukaj. Ker medijev je ogromana. Ne? Zdaj se mi zdi, da mislim, več. Ja, veliko ljudi prej... počne to in vsak bo pa začutil, kaj mu ja, lahko nekdo da. Ne? In jaz sem se želel specializirati, ker vidim tukaj največji domet, ki ga lahko jaz ljudem ponudam. Ne? In kdor pač išče odgovore na ta vprašanja, je pač vedno sprejet v mojem prostoru, a ne? V smislu, da to res čutim kot mojo pot, kot mojo vizijo in bom z veseljem pomagal ljudem, ki iščejo v tej smeri ja, sebe. Ja. Pa se mi zdi, da se pol tudi vsak medij na nek način, vsak a ne? Se odkriva v smislu, se mi zdi, da vsak more odkriti, ja, kaj to, kar je, želi doprina, ne? Pač v kjero smer, ne? To, kar je njegov največji domet, ja. Njegov največji doprinos s to obliko terapije ali pa s to obliko neke... Se pa z leti in z prakso vedno več odpira, vedno več recimo stvari lahko prineseš dol, a ne? A veš? Ja, razne zavesti, kot so Jezus, Buda. Pri sebi vidim, da pri meni v bistvu, mislim, jaz ne verjamem glih v ta koncept, ja, zdaj pa imaš dostop do vseh informacij in je to tvoj Google, a ne? Ampak, da je v bistvu ta sposobnost
sposobnost, ki se skupaj s tabo razvija, in tebi se odpirajo globine te povezave in nove dimenzije tega odkrivanja, s tem, ko si ti znotraj sebe pripravljen, da se ti lahko eno novo, ena nova dimenzija odpre. Ne? In pač tukaj je tak postopen proces odpiranja teh novih dimenzij, ne? V smislu, da ne začneš pa obvladaš vse v 100%, ja, ja. A ne? Ker ne, to je, to je učenje, valda, to je ponovno spominjanje. Ja. No, ampak se tudi na tem mestu, se tudi oni ti predajo, tvoje vodstvo ti preda tukaj, kukar si ti na nek način pripravljen. Kukar je oseba pripravljena, ja. A ne? Mi v bistvu dobimo dostop do toliko informacij, oziroma do tistih zavesti, do tistih sporočil, kolikor sem jaz pripravljen jih prenes dol in kolikor je oseba tako, pred mano pripravljena sprejeta. Ne? Ker ne bi bilo smiselno, da se razkrijejo vizije do konca življenja in potem oseba ne ve, kaj bo se s tem. Normalno. Pač, v bistvu se je potrebno zelo postopoma odpirati pač te povezave in odpirati te zgodbe in na nek način se te stvari zgodijo tako, kakor je oseba v tistem momentu pripravljena, ne? Da se odpre eno novo poglavje v njenem življenju. In potem s tistim, to so orodja, s katerim lahko že je tako ali tako ogromno dosežemo. Ne? Kak pa, no, jaz osebno se mi zdi, da je meni to ful koristil, a ne? To, da sem jaz nekaj tazga doživela. In se mi zdi iskreno, ampak verjamem, da vsi nismo pripravljeni, da bi to marsikdo mogel že prej slišati, mogoče. A veš, kdo je, ja, ne, v tem smislu? Ja, mislim, vsak znotraj sebe ima definitivno potrebo po tem, ne? Da spozna, kdo je, s kakšnim namenom prihaja sem. In to so vprašanja, ki bi si jih mogel postavljati že kot mehan otrok. Takrat si tak najbolj odprt in če bi že takrat imel jasno vizijo, s kakšnim namenom prihajaš sem, kaj prinašaš, kaj si ti prišel sem se naučiti, kako si se prišel razviti, izoblikovati, bi lahko v bistvu že v celem življenju oziroma v celem, kako naj rečem, celo svoje otroštvo oziroma vse svoje življenje bi lahko na nek način posvetil temu. A ne? Ampak imamo različne točke, kdaj se komu ta nivo odpre. A ne? Ko smo pripravljeni, takrat se pol zavest vrne nazaj v svoje bitje, nazaj proti žarišču zavesti in takrat potem v bistvu lahko začnemo v bistvu živeti življenje na nek način. Ne? To je novo življenje praktično potem, ko se enkrat vrneš nazaj. Ima pa vsak svojo individualno zgodbo in vse so točno take, kakršne morajo biti. Ne? Se mi pa zdi, da definitivno zdaj družba se bo razvijala v to smer, da se bomo o tem spraševali veliko, veliko prej. Ker se bodo tudi otroci rojevali v družine, to me zanima. Kjer se starši sprašujejo o tem, ne? In kjer je to čist normalno. Danes bi mogla biti tema zaupanja, pa sva malo zašla, pa nič hudega. Pa se mi zdi, da če je zadi zaupanje, a ne, lahko marsikaj pridobimo, marsikatera ovira ni potem prevelika. In a se ti zdi, da, mislim, in ko se zavedamo v bistvu, kako moč imamo mi vseb pravzaprav, a ne, da smo bolj sposobni, kakor se mi zdi, mislimo, da smo, a se ti zdi, da to kolektivno prebujamo? Ja, vsekakor, ja. Prebujamo kolektivno, a ne? In meni se zdi, da na nek način kreiramo s tem lepši svet, no? Da je vsak v bistvu
v bolj v ljubezni. Ja, vedno več ljudi se zbuja v to notranjo moč, se mi zdi. Pa v notranje zavedanje o samem v sebi, a ne? Kar je povod v ta lepši svet. Ampak takih nas more biti dovolj, da kolektivno premaknemo zaves naprej. A ne? In to se trenutno dogaja, da se nabira ta kolektivna moč, da imamo mi ljudje kot ljudje moč, a ne? Da se vrne moč ljudem, tudi posamezniku, zavedanje, da je on kreator svojega življenja in da ima, ko sprejme odgovornost za svoje življenje, obenem tudi dostop do te notranje moči, a ne? Ki, s katero lahko ustvarja in premika meje mogočega, premika gore. A ne? In ko bomo enkrat ljudje na tako kolektivni zavesti prišli do tega, se mi zdi, da mislim, jaz tako verjamem, da nas čaka eno tako izjemno, izjemno življenje. Ampak vsak mora pri sebi to najprej zbrati. Ne? Ok, si rekel, da nas čaka izjemno življenje. Meni se zdi, da nas čaka tudi izjemno leto 2024. In je čas zdaj, da postavljamo razne vizije in cilje. Kako se ti tega lotevaš? Ti si mojster vizij, na nek način postavljanja vizij. Ja, lej, jaz sem bila pri tebi na delavnici, mislim, da za postavljanje 2022, to je dve leti nazaj. In tudi zdaj pripravljaš nek dogodek, a ne? Ok, v bistvu jaz verjamem, da vsako leto ima neko specifično svojo energijo, ki, če se uskladimo z energijo leta, v bistvu lahko nas zelo podpre pri enih naslednjih premikih v našem življenju. In leta 2024 je že nekaj časa, kar precej veselim. Se mi zdi, da vse to, kar se je zdaj dogajalo, je bila priprava na leto 2024, ki je v bistvu leto osmice. In leto, ki prinaša ogromno priložnosti za premike, za nove začetke, za preboje, poslovne uspehe, obilje, bogatstvo, v bistvu vse v tej smeri uresničevanja tistega, čemu bomo posvetili pozornost. In čutim to leto kot eno leto, ki nas bo pripravljalo ali pa nas mojstrilo v tem, da mi v našem življenju stopimo na pot našega srca in s tem prebudimo moč, da smo sposobni uresničiti vse naše sanje in vizije, ki so v bistvu naše srčne. Ne? Da je to pot našega srca in pot našega srca v sebi nosi vse te sanje, vse te vizije in obenem tudi nek načrt, kako lahko do tega pridemo. Ne? In leto 2024 čutim res kot en tak zelo, zelo močen premik, tudi v zavesti. In da je to leto, kjer se bomo vračali v srce in mojstrili to zavedanje kakor zgoraj, tako spodaj, kakor zunaj, tako znotraj. In se v bistvu pripravljali na to, da v življenju si vedno dovolimo in upamo hoditi po poti našega srca in odkrivali to. In zdaj pretekla leta sam doživljam zelo močno kot močno čiščenje, ozaveščenje, iskanje resnic, to, da smo prihajali v stik s svojim srcem. Ne? Da v 2024 pa nas čakajo zdaj koraki, pa akcija, pa premiki, kako zdaj vse to, kar smo v sebi spoznali, vse to, kar smo v sebi prebudili, dejansko udejanjimo in pomagamo sebi in pomagamo drugima. Ne? Tako da jaz tudi letos pripravljam en, tokrat pa malo večji dogodek, vizionarsko leto 2024. Je naslov. Pa zdaj naslova, ne. Tako da pridejo pač v nek navdih in
pol začutim to stvar kot, aha, to je to, ne? Pač, ker se nekaj v meni noter premakne in tudi ta naslov Vizionarsko leto 2024 se mi zdi, res lepo opisuje to, kar bomo počeli na dogodku in to, kar tudi nam to leto prinaša, ne? Bo pa celodnevni dogodek v Kristalni palači, v kongresni dvorani, z možnostjo udeležbe v živo pa preko spleta. In v bistvu bomo spoznavali energije leta 2024 skozi kanalizirana sporočila. Okay. Še prej imam online predavanje z priznano astrologinjo Vladimiro Prezel o astrologiji leta 2024 in pa s priznano numerologinjo Lili Sorum o numerologiji leta 2024. Zato, da že prej leto spoznamo pa mogoče malo iz drugih perspektiv in najdemo neko skupno točko ali pa neko rdečo nit, da v bistvu ne glede na to, če leto 2024 spoznavamo skozi različne perspektive, pridemo do istih resnic, ne? Skozi astrologijo, skozi kanalizirana sporočila, skozi numerologijo, skozi human design. Se pravi, to se bo potrdil. Da je. Potrdil. Vsaka ta ima svojo sposobnost opisati svojimi. Razumem, besedami. Ampak ti že zdaj veš, da bo to res leto. Ja, mislim, mene oni pripravljajo že na to nekaj časa, no? Tako da res čutim to kot eno tako veliko prelomnico za me in za vse tiste, ki bodo to izbrali, tudi za te. Ampak to je leto, kjer je potrebno izbrati to pot srca, ne? In zdaj jaz ne morem obljubljati vsem uspehov in ne vem kaj vsega, ampak verjamem pa, da če v tem letu izberemo, ali začnemo, ali nadaljujemo po poti svojega srca, potem je to leto, ki bo definitivno to podprlo. Ja, v to pa 100% verjamem. Ampak je pa potrebna ta izbira, odločitev, a ne? Da se temu zares v življenju predamo. Tako da ja, to je v bistvu ta dogodek, drugač pa poleg kanaliziranja imam še posebnega gosta, mojega poslovnega mentorja, Jureta Laharnarja. In pa v bistvu sam bom imel neka predavanja še, pa na koncu tudi kanalizirano meditacijo, za postavitev energije, za prebujanje notranjega vizionarja in tako naprej. Za tako arhitektiranje teh naših vizij. Se pravi, da bomo mi lahko šli v neko vizijo svojo. Ja, postavitev energije v vizijo, v čutenje vsega tega, ker meni glavni namen tega dogodka tako to, da skozi vsa ta predavanja, ki bodo sicer prej online in pa skozi moje kanaliziranje in skozi moje uvide za to leto, ljudem dam jasnost na eni strani, na drugi strani pa orodja, kako zdaj lahko vsak ima ogromno od tega leta. Tako da bo en del predavanj tudi osredotočen v to, kako postavljati cilje, kako v bistvu, kako uresničevati svoje vizije. Predstavil bom kar neki urodi, ki meni pomagajo od projektnega načrtovanja, časovnice, postavitev ciljev, vision boarda, se pravi dejanska urodja, ki jih lahko vnesem v svoj vsak dan ali pa v svoje življenje, s katerimi lahko ustvarimo pač to, kar smo prišli sem ustvariti, a ne? In izberemo to pot naših vizij. Tako da to je nekako tak glavni namen. Pa to bo, ta online je kakšen dan prej? Ne, online je usporedno se samo dogodek, ki bo živo. Ne, to vem. Online predavanje za numerologijo, ja, pa astrologijo. Ja. Ja, za astrologijo je drugi, za numerologijo pa takrat, ko bo ta pogovor ven, bo že vzuni ta datum, ampak še usklajuje vas z Lili. Popoln datum, enkrat konec januarja. Tudi datum mora biti popoln. Ja, v bistvu nej sem predal to, da ona si numerološko zbere, kdaj bi bilo najbolj prav. Je pa tudi datum dogodka, 11.2.2024, postavljen strani astrologije in pa numerologije. In sem ga zelo močno začutil kot res, res izjemno podporen datum, da vstopimo v to energijo leta 2024 in da
res takrat odkrivamo, raziskujemo vse te vizije, ki jih imamo za naše življenje. Mogoče se komu zdi, da je kar pozno, ker je v bistvu že februar, že ja. Februar, ampak je v bistvu to bil, to je bilo tako v načrtu in zaupam, da je tako prav. In v bistvu je še to vedno začetek meseca, mislim začetek novega leta, da res pol postavimo energijo in se predamo naslednjemu letu. Bo pa itak lahko že vsak prej naredil kakšen ritual, ki jih bom delil. A boš. Ja, ja. A bova na tem mestu zaključila? Bova. Čeprav jaz se niti drugega lista nisem dotaknala. Tako da, Miha, hvala. Se sva rekla vedno, da iz pretoka, pa ja. Bo še čas za, ja, za vse ja. Ostalo. Ja, ne vem, jaz govorim, da bom imela še kakšno žensko gostjo. Ja, tako lahko da, vema naslednje. Ja, lahko poveva. Naslednji mesec, a ne, v bistvu se druživa oba z Mojco Fatur in jaz se ful veselim. Tako da, ja, tudi jaz. Upam, tudi da jaz. Tudi vi. In hvala, hvala, hvala. Ajde. Ne vem, če ga vsi ti veš. Jaz se poslušamo naslednjič, ne? Tako. Srečno.